dobar dan, gospodična, se opravičujem. Slučajno vidite, kje je avto hiša Meksiko. Moramo urgentno avto spucati, imam pa točno 3 minute. Seveda, tukaj le griste naravnost, poklanjčko nos dol in prispete točno tja. Samo bi pa bil greh, če ne bi taka simpatična dama prisedla pa šla z mano. Avtopravnica Meksika. Prva pomoč za vaš avto.